Lepo pozdravljeni, tokrat iz improviziranega studija v Beli krajini, kjer smo pred mikrofon povabili predsednika Pozitivne Slovenije, gospoda Zorana Jankovića, ki se mudi na obisku v Beli krajini. Lepo pozdravljeni, kolikor vem, vi radi prihajate v Belo krajino, ampak danes je vaš obisk deloven, povezan s predvolilno kampanjo in predčasnimi parlamentarnimi volitvami. Pa bom najprej povprašala, pravzaprav nekateri vam pripisujejo zaslugo za to, da smo priča predčasnim volitvam. Kako jim odgovarjate? Najprej dober dan vsem v prelepi Beli krajini, res rad prihajam. To pripisujejo tisti, ki ne želijo prevzeti odgovornost. Nedvomno, da jaz nisem kriv za predčasne volitve. Ko smo se odločili na kongresu stranke, stranka ima pravico izbere predsednika, ki mu najbolj zaupa. Dobil sem največje število glasov in takrat sem jaz tudi predsednico vlade pozval, da ostane predsednica vlade pod pogojem, da začne uresničevati program Pozitivne Slovenije, ki je na volitvah 2011 dobil največ glasov. Gre za te velike infrastrukturne projekte, vendar očitno niso želeli to slišati. Mnogi iz drugih strank so se vtikali v našo stranko in za predčasne volitve so se odločili v koaliciji na Brdu, kjer jaz nisem bil vabljen. Bili so prisotni gospod Bratušek, gospod Erjavec, gospod Virant in gospod Židan, oziroma takrat je bil še gospod Lukšič. In treba povedati, da pred tem kongresom jaz nisem hodil po terenu, ker me pred tem eno leto ni bilo. Nisem želel pokazati te dvojnosti, češ da dva vodiva stranko. Nisem sprejel nobenega povabila za intervju. Edino, kar sem naredil pred predčasnimi volitvami, je bilo, da sem napisal vsem članom stranke pismo, kjer sem obrazložil, zakaj ponovno kandidiram. Sledim pač svojim idealom in ciljem. In trdim, da je ta program edini možen program za izhod iz krize v Sloveniji, tako naj kar drugi sebi pripišejo za te predčasne volitve. Izvršni odbor stranke, v katerem jaz nisem bil, je določil uro, kraj in datum kongresa in jaz sem zvedel za ta kongres in tudi za vabilo na izvršni odbor, ko mi je kolegica Renata poslala sporočilo, da je kongres, ki odloča o datumu, torej izvršnem datumu kongresa. Tako da jaz tu ne vidim, nima nobene slabe vesti. Zdaj smo pač v predčasnih volitvah in državljani bodo odločili, komu zaupajo svoj glas. Torej ne obstoja neko zakulisje za razhod stranke Pozitivna Slovenija, kot ga nekateri iščejo? Ni zakulisje, ker bolj transparentno, bolj pošteno se ne da narediti kot iti s programom na kongres stranke, nagovoriti člane stranke in jih prepustiti, da oni odločajo. Ko človek stopi za zaveso, je prepuščen sebi, svoji glavi, svojemu srcu in se odloči, kaj bo izbral. Izbral je povratek koreninam, izbral je program Slovenija 2020, ki trdim še enkrat je edini možen za izhod iz krize in na podlagi tega programa in na podlagi tega izbora in na podlagi odločitve koalicijskih strank brez mene, da grejo na predčasne volitve, smo v kandidaturi, kjer gremo s čisto konkretnimi projekti, z datumi, kdaj bojo kakšni projekti pričeti v naši lepi domovini. No, ker si vsi želimo izhoda iz krize, pa se posvetiva temu programu, s katerim verjamete, da boste tako kot na prejšnjih volitvah zmagali. Kaj je bistvo vašega programa? Zakaj pravite, da je najboljši program, ki lahko popelje Slovenijo iz krize? Jaz celo pravim, ne da je najboljši, ne samo da je najboljši, ampak da je edini možen program. Gre za odgovornost do državljanov in do države, kaj narediti in mislim, da je zdaj prišel čas, ko je dosti verjeti le na lepo besedo. Državljani se bodo odločili o gospodarskem programu, kajti zdravo gospodarstvo je tisto, ki zagotavlja javno šolstvo in javno zdravstvo, za katerimi stojimo. Mi pač zagovarjamo socialno solidarno državo in če želimo to imeti, potem moramo imeti zdravo gospodarstvo. To pomeni, da mora biti letna gospodarska rast 3 do 4%. Mi smo se zavezali, da bomo do konec leta 2015 odprli 10.000 novih delovnih mest in bom poskušal v kratko razložiti, na katerih pozicijah, da ni spet eno od floskul, ki vsi razlagajo, pa so imeli vsi možnost to narediti, pa niso naredili.
Te možnosti sam osebno s svojimi sodelavci nisem imel in gre za to, da teh naših 36 milijard društvenega bruto proizvoda je sestavljeno iz 3 delov. Izvozniki ustvarjajo več kot 70%, njih je treba pustiti na miru, oni so preizkušeni na svetovnem konkurenčnem trgu. Za njih je treba potrebno samo urediti, da se odpravi birokracija in birokratski postopki pri pridobivanju potrebnih papirjev za razširitev proizvodnje. Tisti drugi del, ker jaz najbolj zamerjam vladi, da ni nič naredila, so veliki infrastrukturni projekti. Brez teh ni razvoja države in pri teh projektih smo v zadnjih 3 letih dosegli dno, kajti bili smo najslabši med 28 članicami Evropske unije. Padli smo za 26%. Omenil bom na teh projektih samo tiste, ki so pomenili celo Slovenijo, pri čemer je veliko manjših lokalnih projektov, ki jih niti ne omenjam, kajti sicer smo izgubljali v prevelikem številu projektov. Torej, prvi projekt gre v povezavi z Luko Koper, se pravi izgradnja tega 3. pomola in pa drugi tir železnice Koper-Divača. Trdim, da ga bomo pričeli delati v roku 9 mesecev od oblikovanja vlade. Potem je projekt, ki je zame predpogoj razumevanja regionalnega enakomernega razvoja države, to je 3. razvojna os Koroška-Bela krajina. In mene zelo čudi, da so prebivalci obeh regij tako potrpežljivi, kajti te obljube poslušajo že desetletje. Jaz trdim, da bomo začeli gradnjo v 12 mesecih od oblikovanja vlade. Temu takoj dodajamo še 3. razvojno os, ki teče od Škofljice do Kočevja in potem do hrvaške meje. Enako tudi v 12 mesecih pričetek gradnje in začeli bomo s planiranjem nove ceste, nove povezave Postojna-Rupa na Hrvaškem, se pravi čez Notranjsko. Ob tem omenjamo še, da bomo v 4 mesecih uredili status rudnika TET in pa v 12 mesecih odprli rudnik Brnica, ki zagotavlja delo še za 300 družin še za 25 let. Kdorkoli razlaga, da bomo šli vsi samo na hidroelektrarne in to energijo, ki je zelena in ki je čista in mimo zaključiti ta projekt hidroelektrarne na Savi, je treba povedati, da bomo v naslednjih 30 letih imeli to našo energijo deljeno na 3 vire, nuklearko, termo oziroma premog in pa hidroelektrarne. Ob tem, kar sem zdaj povedal, gre za nujno, da obdržimo podjetja, ki so v državni lasti, ki imajo veliko število zaposlenih, ki imajo trg po Evropi. Ne glede na to, da so zadolžena pri naših državnih bankah in tu je predpogoj, da slaba banka, da državne banke pretvorijo del kredita v kapital. Govorim konkretno o Cimosu, govorim konkretno o Trimu Trebnje, kajti je nedopustno, da so se 1 leto pregovarjali za to, da so del kredita pretvorili v kapital in to je podjetje, ki ima reference na vseh svetovnih trgih, pri čemer nihče ne pomisli, kaj pomeni, da ti 1 leto ne moreš konkurirati na nobenem poslu, ker nobena resni investitor ti ne bo dal posla, če ne bi bo šel jutri ali pojutrišnjem v stečaj. Enako je z Merkurjem v Kranju, enako je s Pivovarno Laško. No in tretji sklop podjetij je tisti, ki so v stečaju, njih je treba nazaj aktivirati. Konkretno gre za 2 gradbeni podjetji, Primorje-Ajdovščina, podjetje z izjemnimi referencami, in slaba banka mora iz stečajne mase kupiti to podjetje oziroma kompenzirati svojimi terjatvami in na drugi strani cestno podjetje Maribor ter v Murski Soboti Mura. Zbrali smo si z ekipo projekte, ki so pomenili vso državo, projekte, ki omogočijo, da tam, ki je bila največja nezaposlenost, damo dodatno delovna mesta. In ko se bo to začelo graditi, se bo obrnil optimizem v državo, ta optimizem bo vplival na povečano potrošnjo. Ne pozabiti, lansko leto smo bili spet zadnji med 28 članicami, glede potrošnje padli smo za 6,4%. No in ta večja potrošnja bo spet vplivala na večjo proizvodnjo in posledično spet na delovna mesta. Govorim čisto o konkretnih projektih in zdi se mi včasih malo smešno, da govorijo o gospodarstvu vsi tisti, ki celo življenje živijo od javnega sektorja, nikoli niso poskusili delati v konkurenčnem gospodarstvu. Trdim pa, da sem edini od kandidatov, ki predstavljamo stranke na soočenjih, ki lahko res delam primerjavo med zasebnim pa javnim sektorjem. Pred desetletjem smo s kolegi in kolegicami vodili največje podjetje v državi, Mercator je bilo
bil najboljše podjetje v regiji. Edini trgovec na svetu, ki je dobil nagrado najboljše podjetje, je bil Mercator. Noben drugi, ki to nagrado deli običajno farmacevtom, pa visokotehnološkim podjetjem. In takrat smo mi povečali tržni delež v Sloveniji od 15 na 51% v 8 letih, 4 zaposlenih za 8.000 in odpirali trgovine po državah bivše Jugoslavije, tako da smo bili povsod drugi trgovec. To je izjemen uspeh, vem, koliko so moji sodelavci delali, kajti to je njihov uspeh in vem tudi, kakšne plače so imeli. Paralelno s tem sem tudi župan največje lokalne skupnosti. Tudi tu vem, koliko delamo in koliko delajo moji sodelavci in nažalost vem, koliko nizko plače imajo. Zato ne bom dopustil, da bojo ustvarili napetost ali pa nesoglasje med zasebnim in javnim sektorjem, češ, da je javni sektor nepotreben. Javni sektor rabimo, ne samo zato, da nam nudi tiste storitve, kot je šolstvo, javno šolstvo, javno zdravstvo, ampak je tudi potrošnik. In zdaj v Evropski uniji ugotavljajo to, kar sem jaz rekel pred 5 leti, da njihova shema varčevanja pelje v bistvu spiralno navzdol in na koncu pelje v izjemno recesijo. Torej, ta poskus Evropske unije v Grčiji se je pokazal kot izjemno neuspešen. Danes o tem vsi govorijo, ampak med tistimi, ki smo delali na tem področju, sem jaz v državi bil takrat edini, ki sem opozarjal, da gremo v napačno smer. In dejstvo pa je, da bomo ta javni sektor potrebujemo, dejstvo pa je tudi, da bomo državno birokracijo zmanjšali in pa racionalizirali. Ne more se zgoditi, da se tisti, ki delajo v raznih agencijah, ustvarjajo zakone samo zato, da ti lahko rečejo ne. Če ti čakaš nek dokument 5 let, pomeni, da nekaj narobe s tem in prvi korak bo v tej reorganizaciji, da mora biti vsak dokument, vsako soglasje dano v 30 dneh, sicer bo pomenilo, da je kar pozitivno soglasje. To je en kratek nabor ukrepov, ki na eni strani odpira nova podjetja, odpira nove projekte, ki bodo zaposlili veliko število ljudi, po drugi strani pa zmanjšuje birokracijo na državni ravni, ki bo omogočila, da se tudi ta gradnja začne. Jaz danes lahko sam povem, da sem v tem tednu bil v Velenju in tam poznajo za to tretjo razvojno os 11 različic trase. Trdim, da nikoli ne moreš vseh zadovoljiti, kajti nekomu boš sosed svojo cesto, ampak da že 5 let zbiramo eno od različic je nočevanje z ljudi. In zato pravim, da bomo začeli graditi v 12 mesecih v eno od teh različic, kjer bo stroka rekla, da je najboljša, pri čemer bo pa politična volja stala za njimi, tako da bo tudi zdržala vsako civilno iniciativo. Zdaj, če se bodo državljani odločili po tem, kaj kdo ponuja, kajti vsi bodo govorili o teh projektih, je moje vprašanje, zakaj jih niso naredili pred tem, ker so imeli priliko. In po drugi strani, če bodo državljani gledali, kaj kdo ponuja in kakšne kdo ima od nas reference na svojem področju, da je že nekaj naredil v svojem življenju, potem bomo mi zmagali. Če se bo pa drugače odločili, potem bomo spet govorili, zakaj se kaj ne more narediti. Zadnje 3 vlade so bile vlade kompromisov in to je nedopustno. In te vlade kompromisov so pripeljale državo v izjemno neugoden položaj, pridelale so dodatnih 20 milijard dolga in pa 60 tisoč novih nezaposlenih. Zato je treba stvar obrniti. Jaz trdim, da državna lastnina ni slaba. Kdor mi je zlaka, da je treba vse privatizirati, ne ve, kaj govori. Mi imamo samo lahko slaba ali pa dobra vodstva. In imamo primere v preteklosti. Spet sem omenil Mercator, ki je bilo v tistem času najboljše podjetje, pa smo imeli 29% državne lastnine, pa imamo danes Krko, ki je ta primat prevzela, pa je spet isto 29% državne lastnine. In sem proti prodaji vsakega podjetja pri nas, kajti danes lahko prodaš samo dobra podjetja, pri tem pa je treba povedati, da ne gre za prodajo, gre za razprodajo, kajti cene so izjemno nizke. Ko bomo vse prodali, potem bomo pa zelo, zelo tenko piskali. Zato bomo prodajo ustavili. Zelo lepo je slišati, takoj se strinjam z vašim programom, ampak se mi postavlja vprašanje. Od kje je denar? Jaz bi lahko vam takoj rekel zdaj na to vaše vprašanje. Ni čuden, da smo pa našli 5 milijard za dokapitalizacijo bank. Zato smo se lahko zadolžili in tu nismo imeli nobenega problema. Mi bomo danes
po predlogu te vlade, ki je bil sprejet na žalost v parlamentu, prodali 15 podjetij, dobimo milijardo, da plačamo obresti. In minister Čufar je takoj rekel, da imamo seznam že za naslednjih 82 podjetij. No, imamo 4 vire denarja, da se spet vrnem nazaj. Prvi vir je proračun in glede na to, da bo večje število novih delovnih mest, glede na to, da bomo začeli delati te projekte, ki sem jih prej omenil, pomeni, da se skoraj polovico vloženega denarja vrne nazaj v proračun. Ali skozi DDV ali pa skozi prispevke za zaposlene. Da ne govorim tudi o tistem manjšem delu davka na dobiček, ki bo prišel. Drugi vir so evropska sredstva. Dogaja se to, da v 8 letih je povprečje porabe bilo nekaj čez 52%, kar je nedopustno. Imamo danes veliko potegavščino na strani vlade, da so nas pred enim letom, govorim, občine silili v gradbena dovoljenja, silili v to, da zberemo izvajalce za te projekte, katere mora Slovenija končati, sicer bo plačevala kazen v Bruslju, gre za oskrbo z vodo in pa za odvajanje umazane vode. In tu je 34 občin, približno 700 tisoč prebivalcev, 11 projektov. In zdaj smo prišli v fazo, da smo dobili en dopis od vlade, ki nam kar reče, vi kar podpišete pogodbe, začnite delati, pa bomo pol se pomenili, od kje bo se videl denar. Kot da ne bi vedeli, da nobena občina ne more začeti noben projekt, če nima vira sredstev v svojem proračunu. In če je tu planiranih 85% evropskih sredstev, potem je res, bi rekel, malo smešno, da neče hudo narobe, da te vlada sili v neko obliko nezakonitosti. Torej, drugi vir je evropska sredstva, tretji vir so zasebna sredstva, govorimo o javno-zasebnih partnerstvih oziroma koncesijah. Se kar javljajo nekateri ponudniki, ki delajo po Evropi, konkretno, ne vem, avtocesto Moskva, St. Petersburg na koncesijo. No in četrti vir so pa sredstva državnih bank, ta sredstva, ki jih imajo zdaj v ogromno bankah, pa ne kreditirajo gospodarstva. Kot sem rekel, ne slaba banka, ne sme biti pogrebni zavod slovenskega gospodarstva, ampak če ne bo vsaj sanatorij, da bo del tega denarja, ki ga dobila iz proračuna, ki ga dobila od strani davkoplačevalk in davkoplačevalcev, vrnilo v gospodarstvo z dokapitalizacijo oziroma z pretvorbo kredita v kapital ali pa zato, da bo kompenzirala prodajo stečajnega upravitelja, tako da bo prevzela konkretno podjetje. To so te 4 viri. Ampak vi ste zastavili tudi roke, recimo, če smo sedaj v Beli krajini, se dotaknem samo južnega kraka 3. razvojne osi, ker pa je usklajena trasa, ker pa je vse za prvi krak sprejet državni prostorski načrt. Spomnim se pa izjav gospodov z DRSC-ja, ki pravijo, če danes začnemo s parcelacijo, odkupom zemljišč in na pot do gradbenega dovoljenja, za to rabimo 2 leti, država pa še vedno ne ve, kako bi financirala to cesto. Se vam ne zdi, da so ti roki, ki jih navajate, kratki? Povedal bom to, kar sem že rekel v teku današnjega dneva, če se ne bo začelo graditi drugo leto, potem mene to prelepo Belo krajino ne bo več. Pa imam res rad, imam rad ljudi, pa imam rad pogačo, pa imam rad tudi vino tu v bližini, ampak enostavno to je tisti prvi del, kot sem prej govoril. Če želimo v naši državi kaj onemogočiti, zato smo vrhunski strokovnjaki. Smo že doktorirali, da povemo, zakaj se kaj ne da. Odgovor na to, parcelacijo, ta cesta je kar dolga in se lahko dobijo gradbena dovoljenja v fazah. Tako in tako ne moš nekaj graditi 50 km, ampak fazno. Se pravi, poiskati tam, kjer je že možnost tako dobiti zemljišče in začeti graditi. In sami se povedali, da obstaja državni prostorski načrt, se pravi, za eno od teh faz je treba narediti projekt, dobiti PZI, PGD in PZI, dobiti gradbeno dovoljenje in začeti s prvo fazo. Tako da jaz tu ne vidim kaj težav. Tisti pa, ki o tem govorijo, da to ni možno, potem nekaj dajo odpoved. In nekaj delati tam, ki bo ne dočakal do upokojitve, kajti vrnil se bom na to zgodbo, da je naloga vsaj tam, ki sem jaz bil prvi med enakimi v podjetju, da smo mi servis, prej servis kupcev v Mercatorju, zdaj servis občanov v Ljubljani. In prva zadeva, ki se morajo naučiti vsi moji sodelavci, je to,
da mi iščemo, kako pomagati ljudem, ne kako mu reči ne. Ker za reči ne in najti razloge je izjemno lahko. In kdo ni sposoben to narediti, potem ga pač ne bo. Zato pravim, da so nekatere agencije preobširne, nekatere obstajajo samo zato, da pišejo zakone, kako ti lahko rečejo lažje ne, in je to treba spremeniti. Prej sem govoril o 30 dneh za soglasje. Pa bom spet eno primerjavo potegnil, ne spet, ko govorim o teh dveh točkah, pa ne mi ne zamerijo tudi ljudje v Beli krajini. Slovenija je zadolžena teh 28 milijard oziroma 14 tisoč evrov po prebivalcu. Pošteno povedano, Ljubljana je zadolžena na današnji dan 117 milijonov evrov. Ampak to pomeni 400 evrov po prebivalcu. Pa če gledamo primerjavo spet, da rečem državo pa glavno mesto, v teh 7 letih smo v Ljubljani naredili 1000 projektov in pri vseh ovirah, ki nam povzroča država, smo se ravnali po tem, da smo mi servis, da moramo to narediti. Pa jih imamo še kar nekaj za narediti. In če zdaj gledam drugo, ko govorimo o tem, kaj pa pomeni, če narediš en park ali pa eno cesto. Država danes zapira mostove, ker nima denarja za obnovo mostov in spušča po enem pasu, da ni prevelika teža. Imamo podoben most v Ljubljani, to je ta most čez Savo v Črnučah, ampak čez poletje bo ta most obnovljen. Jaz si ne znam predstavljati, kaj pomeni, da rečeš k svojim krajanom, veste, ker ni denarja, zdaj bomo pa mi ta most pustili zaprtega, pa boste vi vozili okrog, pa bo se stalo v vrsti po pol ure, pri čemer bomo pozabili, kaj pomeni ta emisija plinov za naše ozračje, za naše ljudi. Pozabili bomo, kaj pomeni v bistvu slaba volja, kaj pomeni izguba časa na prihod na delovno mesto ali pri odhod z delovnega mesta. In je treba pač poiskati in najti to rezervo. Ker če nekdo vodi neko podjetje, tudi državno, ni njegova naloga, da reče ne, jaz pa nimam denarja, če ne date denarja, ne bom naredil. Potem nima kaj tam delati. Jaz sem zagovornik te teze, da je glavni krivec za tako slabo stanje, poleg vlad, ki so bile vlade kompromisov, je naš bančni sistem, ki je izjemno slab, predvsem te državne banke. In če je naloga direktorja v banki, da vsako leto prosi za dokapitalizacijo, potem ne rabimo direktorja. Potem je to zadost, brez da bi koga degradiral tajnica, ki je napisal en dopis, da je pa rabimo 200 ali pa 300 milijonov ali pa milijardo. Tako da jaz to ne spremem, ker bom tudi odgovoril na konkretnih številkah. Prej sem govoril, koliko je Ljubljana zadolžena, ampak bili smo lani edina občina, ki je število turistov zraslo za 10%, letos enaka rast in to pomeni, če število turistov zraste, da se več potroši, tako v trgovinah kot v gostinskih, hotelskih objektih, kar pomeni, da tudi dobavitelji teh objektov imajo možnost, da več prodajo. Jaz smo spet pri tem, da nek vložek v nek park, ki se ne more vrednotiti kot neko investicijo, poleg tega, da je takrat dalo nekomu delo, ki je delal ta park, se vrača tudi z večjo gospodarsko rastjo. In jaz sem v to prepričan. Še enkrat bom rekel, ko sem šel iz Mercatorja v mestno občino, so mi mnogi razlagali, da se ne da mestno občino voditi kot podjetje. Celo na soočenjih, da to je čez drugo, da je treba pač upoštevati javne razpise, kar je dejstvo. Ampak moj odgovor je bil, da je v bistvu isto. Ti moraš imeti vizijo, postaviti strategijo, cilje in leta 2006, če se spomnite, smo postavili tudi 22 projektov z letnicami končanja teh projektov. Zdaj smo jih pa 1000. Kaj je razlika med občino pa državo? Jaz danes trdim, da bi to državo najbolje vodili župani uspešnih občin. Kajti mi smo zdaj edini, ki vemo, kaj muči prebivalce. Pri nas se vse vidi, ni vrtca, ni šole, zapira se šola, podružnična šola, ni ceste, ni pločnika, ni igrišča in mislim, da je to odgovor na to, kar sem prej rekel. Če bi se župani izbrali teh občin, ki so najbolj napredovali v zadnjem desetletju, bi tudi to birokratsko oviro, da se nič ne da, popolnoma spremenili. Res pa je, to ste občutili po zadnjih volitvah, da je zelo težko sestaviti vlado po volitvah. Ste pripravljeni tokrat na sodelovanje? Računate, da boste lahko sestavili vlado? Jaz sem tudi leta 2012 na to računal in tudi pokazal, da sem pripravljen na sodelovanje, vendar ne na gnile kompromise, ne na politikanstvo.
Mi smo takrat, če se spomnite dobro, parafirali sporazum, ki tadim še danes velja, sej, če ne bi bilo Renate Bruscole, tudi ta tretja razvojna os ne bi bila zdaj v novi koalicijski pogodbi, ker so jo pozabili, ampak tam je pisala že o tistem sporazumu. To je bil osnovni razlog, zakaj smo se mi lotili, zakaj sem jaz ponovno kandidiral, ker so pozabili na program. In takrat so 3 stranke to parafirale, ne? Ampak če imaš ti na drugi strani nekoga, ki ob 4 podpiše s teboj, ne? Potem po 5 z drugim, potem s takim jaz nisem pripravljen sodelovati. In tudi po ceno tega izsiljevanja v vladi ne more biti. Če smo se mi zmenili, če bo ta program, ki tadim edini možen, potrdili, potem ne bo izsiljevanja, če ne boš tega sprejel, potem ne bomo tega podprli. Potem pa kar ne grejo. Konec koncev ne, državljani bo odločili, komu zaupajo. Ali bo padalo na lepe besede, ali bo poštela tudi kaj dejanja v preteklosti. Sodelovanje na programu da, ne oziraje se, a si z nekom dober, da greš popolne z dem sedeti ali ne vem, na koncert ali na športno igrišče ali v gostilno, ampak program se mora izvajati in trdim, da s tem, ko državljani dajo nekomu glas, dajo glas iz 2 razlogov. Prvič, ker sprejemamo program in drugič, ker temu, ki je ta program dal, zaupajo. In danes je zanimivo, ne, da zdaj SDS govori, ne, da tisti, ki zmaga na volitvah, ne, mora imeti možnost sestaviti vlado. Glede na to, da imajo svojega predsednika na Dobu, so rekli, da mora on to sestaviti vlado. Preseneča me pa, da to niso leta 2012, ne, kajti bilo je spet situacija, ne, ko so delali kontra temu, ampak niso krivi oni. Njihova pravica kot druga najmočnejše stranke bila takrat, da poskuša sestaviti vlado. Problem so te male stranke, ki so dobile toliko glasov in so diktirale pogoje, s kom grejo in s kom ne grejo. In mene je žal, da smo izgubili 2 leti. Poglejte si podatke pred 2 leti, pa danes smo še v težji situaciji, bo izjemno težko. Izjemno veliko truda bo treba in predvsem bo težko pridobiti zaupanje državljanov, kajti imajo danes izjemno slabo mnenje o politikih. Jaz ne želim biti tak politik. Jaz pravim, pri svojih letih, pošteno povem, niti nimam neke volje, da bi me morali imeti radi, ne, ali pa da bi se jaz prilagajal vsakemu, ki nekaj reče za glas. Jaz bom svojim programom, svojim sredstvom ostal na tej liniji in spoštoval vsako voljo, ki je bodo državljani rekli. Če hočejo pomagati državi, potem nas bojo zbrali, če ne, so se odločili drugače in jaz tu nimam nobenih težav. Za konec najnega pogovora že ves čas govorimo o tem in povedali ste, da imate najboljši program, imate tudi dobre kandidate, sami ste se namreč odločili, da ne boste kandidirali na teh parlamentarnih volitvah. Še enkrat bom rekel, ne le najboljši program, ampak edini možen program, z konkretnimi datumi, tudi zveri za ta program. Jaz sem hvaležen vsem, ki so imeli pogum, da se postavijo na listo kandidatov in kandidatk. Tu pri vas imamo izjemno kandidatko, podpredsednico Državnega zbora, ki je s svojim delom dokazala svoje sposobnosti tako v Državnem zboru, sedaj prej kot županja, prej kot poslovodeča v banki. Jaz sem pa povedal, da ne bom kandidiral in vidite, spet to pošteno igram pred državljani, kajti po tistem svojem preživljanju 3 mesecev v parlamentu sem ugotovil, da to ni delo zame. Enostavno je preveč teorije, preveč govora, jaz bi pa rad videl to cesto, rad bi videl bagre na cesti, rad bi videl novo železnico, rad bi videl nov vrtec in to bi rad preveril ne samo na otvoritvi, ampak tekom začetka gradnje. Zato je moja odločitev bila dokončna, tudi svetu stranke sem povedal, vodim stranko na volitve, želim zmagati, ampak prepričan sem, da bi bil izvoljen v parlament, kjerkoli bi se prijavil, kjerkoli volilno enoto. In v parlament ne želim iti, svet stranke pa že povedal, v primeru moje zmage me bo predlagal za mandatarja. Zame sta 2 izvršni funkciji, tiste, ker bi res lahko dal svoje znanje in ker tudi sam se počutim kot na dopustu. To je funkcija, ki se zdaj upravljam in pa ta funkcija, ki je še bolj naporna, ker je tudi veliko potovanja. In mislim, da rabijo zdaj ljudi, ki
ne špekulirajo svojo kariero, kaj bo še delali, kajti velikokrat bo treba Bruslju reči ne. Gospod Zoran Janković, torej bom rekla ob koncu vaši stranki Pozitivna Slovenija srečno na volitvah, vam pa hvala lepa za današnji pogovor in želim prijeten preostanek dneva v Beli krajini. Hvala lepa za pogovor in pa srečno vsem nam v Republiki Sloveniji. Hvala lepa in hvala za pozornost vam, drage gledalke, dragi gledalci, in lep preostanek dneva in večera.